To, kar imamo na preizkusu, ta nova generacija Kindlov, to se pravi, to so te e-bralniki, ki uporabljajo tehnologijo e-črnilo, kar pomeni, da baterija zdrži 27 dni, kar sploh ni pretiravanje, ampak dejansko zdrži full dolg in so namenjeni pač primarno branju. Zdaj, to, kar smo dobili, ta nova verzija osnovnega Kindla, to je tale, ki je zdaj že res zelo, zelo, zelo poceni. Ne? Američani sem ga lahko že kupujejo za okoli 60-70 dolarjev. Zraven smo dobili pa tudi zadnjo različico Paperwhite-a, to je pa ta, ki ima ogrejeno lučko, ne? In je sicer dražje, je tam pri nas okoli 140-150 evrov, ampak načeloma se teh 50 evrov ali pa 60, kakor je razlike, splača pač v noče za tega, ker je ta lučka res, res, res zlata vredna. To pomeni, da lahko bereš v temi, brez da motiš unga, ki zraven spi in podobno. Ne? Predvsem pa tudi kontrast res tokrat boljši, ker se tudi tle vid. Ne? Potem, ta tretji, ki ga pa imamo, to, kar na preizkusu je pa dosti zanimiv, je pa od Kobota. To je v bistvu edina skoraj da resna konkurenca Amazonu in Kindlom, ki dela te svoje modele Aurora, ki so načeloma tudi vsi z e-inkom in tudi večina jih ima zdaj že lučka ogrejeno. Ta je pa zanimiv predvsem zaradi tega, ker je vodoodporen, kar pomeni, da do enega metra je vodoodporen, kar se mogoče ne sliši veliko, ampak je pa to zlata vredno, če človek bere v banji. In jaz mislim, da razen tega, da bi človek to v banji bral, glih ni neke ekstra funkcije, ampak jaz dejansko poznam ljudi, ki dajo Kindle v vrečko, so da lahko v banji berejo, tako da Kobo očitno tudi za to poskrbi. Ne? Je pa že spet treba povedati, da tako kot vedno, Kobo, kukar je fajn, je ekosistem knjig tam dost manjši, ne ful mehan, ampak proti Amazonu, res ni toliko ogromen in klej Amazon še zmeno zmaga. Ne? Upam pa, da bomo kmalo dobili tudi še Kindle Voyage, ki je pa čist nov Kindle, je tudi malo dražji, je un pa mali stopa, ker je kao bolj premium, spomeni, da ima više ločljivo zaslona, ima tudi ločko noto grejeno, pa neke kvazi gumbe za obračene strani, ki so eni zadovoljni, eni ne, ampak dokler ga ne sprobamo, na omoglih sodelno. Tako da ja, evo jih, to novi e-bralniki od Amazona pa in Kobo, ki se ga da brat v banji, kaj še človek rabi.